16-5 maskor, z njim sem se že boril, zdaj ima to rematch. Boriva se pa za pas prvaka v kategoriji do 66 kg. Jaz sem pripravljen, mislim, da je teton, tako da borba zna biti zelo zanimiva. Jaz sem dosti svoj stil spremenil borbe, delal sem tudi veliko jiu-jitsu, ampak ful sem več wrestlinga delal, pa boksa. V 18 profesionalnih borbah lahko rečem, da sem že nekaj izkušen, pa le nabral. Ne. On ima to taktiko pač overhandi, to divje mahanje, on je čvrst borca. Ne. Izkušanje, to je njegova največja prednost, pa da je fizično ful močen. Sem, da ima še to predispozicijo, da je kratek. A ne? On na tleh se zbazira na tebe in težko se dvigneš. A ne? Taktiko smo sicer sestavili, jaz mislim, da se bo odnesla, če se pač ne bo odnesla, nima veze, jaz gremo živeti v fight in to je to. Moj stari znanec, lani sem se boril z njim na FFC 6. Oba sva od tega dvoboja ful napredovala. Ne? Pred dvobojem se tako pogledam od nasprotnika dvoboj, svoj zadnji dvoboj si pogledam, pač vidim takoj, kako, če je možnost to, pogledam svoj zadnji dvoboj, kako sem oddelal, vidim, katere so, prvo gledam, katere so moje napake. Ne? Največja taktika mi je pa zdaj samo zmagati borbo. Mislim, ko sem naredil prvi fight za FFC, sem zmagal, drugi fight sem zmagal, sem pričakoval, da bo tu kar šlo tako naprej, posta prišla dva nokauta z Delbunijam in z Deljam, tako da zdaj je v bistvu nujno, da se vrnem na zmagovalne pote. Sploh poraz bi tle kar presekal fajn mojo profesionalno kariero. Res pričakujem, da bom najboljši Miran Fabjan, karkoli sem ga stopil v ring. Edina opcija v tem fajtu je zmaga in zmaga prepričljiva, se pravi, je treba Bobana razbiti. Težek, nevaren nasprotnik, zelo izkušen. Ima nekaj čez 40 fajtov, tako da je bolj izkušen kot jaz. On se je sigurno pripravil na moje noge. Ano. Zato, ker po resnici povedan, jaz včasih sploh ne vem, da vržem nogo, ker samo odleti. Sva delala s Primožem, pa z mojimi borci smo delali taktiko. Delal sem roke, delal sem low kike kolena, middle kike. Vsi gledalci TV3 pridite na FFC 14. oktobra v petek v Halo Tivoli. Pa držite pesti in podprite slovenske borce. Us!